Tudi krvavce pa do stola, tle le zare, vse. Tam zare je moš pokazati. Ja, pa tle le, tam je prav. No, daj, daj, malo jih razvaja, jaz razgledi, da je poslikar, ne? O, tu na gre, da je to izgledo. Ja, se pa jamo, ki pa bo jih tle boste li tako, ja, ja, ja. Jamo, ki vrta, če je tle gor, še ena dolina pa se vrta. Se kar zavrti. Ja. Ne veš, kje si, ja? Ja, siguran, zato ti to... Jošt je tam pol. Jošt je pa takole noter, ja. Takole, ja. Tam je mohor. Takole. Tako je mohor? Ja, jošt, ja. Kot ima Stefanja? Ja, čez 30. Mislim, da imate sadja veliko. Tukaj imamo sadja veliko. Leto sem dober, jaz se vede, da imate naravne opraševalce. Je, ni neč takih umetne opraševalce, ampak tako neč krupir, ne. Imate Kitajce, da vzpenzel nam? Ne, ja, kiwi sem letos to videl, zato mošk ni cvedu. A ja? Pa je ratar? Je, je, nekaj ve. Ja. Nekaj ne vem, kaj ni ovo, to je nekaj stavka. Zdaj, kako smo na sponsor, vidim gospoda pod jabkami, ker vidim, da imate travniške sadove. Ja, se bomo kar nekaj dele, ja. Kolegica Darja Zemljič iz kmečkega glasa in bo vas malo zaslišala, klele. Ja, smo mi dobili že priznanje, takrat, ki bo se novanje. Ja. Smeti je za vas, ki bomo mi zelo sodelovali. Bomo noc pogledali. No, vidiš. Ja, sem te že videl kujih, sem smo bo. To si. Ja, hej. Delovno. Delovne zlage imamo. Ja, smo imeli že prej veliko. Nekaj smo še posadili. A imate naše sorte? Same domače sorte. Ja, kako imate? Je oščenka, kosmača. Tudi imamo. Bošanslo. Pa Careviče, pa Jonakam, pa nekih hrušk. Smešano, no, vzadno. Za sokove ali španja? Oboje. Tudi za jest prodajte konzumno jabolko? Kar je tako, ki damo za ozimanca, a ne? Nekaj pridelamo krhe, nekaj v čips, nekaj v žganja, nekaj... Ja, samo v noč videli smo poje. Prej travniške nasade imate, nekako so pa drevesa, kako že stara poprečja? Ja, različno, od 10 do 50-60 let, ne. Se pravi, to je en del dohodka na kmetiji, dogaj pa živinoreja je najbolj... Živinoreja je samo to, kdaj obdelan. Aha, ker je celone tako katastrofalno rata. Uh-huh. Ste vi na OMD območje? No, ja. To je 80%. Dobite potem, se pravi, še nekaj, vali za nekaj živali, odbore, ne? Ja. Ja. Uh-huh. Potem smo pa začeli še s čebelarstvom, uh-huh. Nekaj imamo gmajne. Koliko imate, koliko let imate pa že čebelarstvo? Ja, 12 let za čebelarstvo. Vi, ja. Vi sami se? Ja, sami, ja. Koliko ljudi pa vas je zaposlenih na kmetiji? Zdaj. Kako vi ste? Žena so v penzionu. Aha, drug imajo pa drugo službo. A pa živi, jo pa še v drugo doma? Ja, ena hčer, dve hčerke, samo ena je doma, ena pa ni doma, pa doma hod. Aha. Imajo svojo službo pa tudi doma delajo. Se pravi, nišče ni kmečka zavarovana kmetija. No, vedno je momentalno. Uradno upokojena že, ja. Samo obdeluje pa še. Tako je. Se še dost mladi, ne? Aha, potem ste pa še s turizmom začeli, ali kaj imate še turistično? Ja, turizem smo imeli par let, pa smo videli, da to navšlo, ker je bo eno prsma premal. In smo to poj, dali pa so bili kva. Aha, tako, koliko let pa ste imeli turistično? Ne, pet let. Kaj je bilo premalo gostov takrat? Je, gostov, ampak ko je sezona je takrat. Aha, dva meseca sem, 3 juni, julij, august. Ja, boljše, da se dava pa nekaj, da si mu... Boljša, in to ste vse z svojimi sredstvi financirali. Ja. Kaj pa predelava, to žganje kuhaj, so visoki davki, ne? No, je trošarina visoka. Trošarina je visoka, ja. Kje se zdaj problem rata. Zato smo pa začeli s čebelarstvom, smo mislili, da mu žganje kuhaj opusle, pa je, ampak, ne vem, zakaj črpelemo oboje. Zdaj 30 imate panje, ste rekli, ne? Ja, dobrih 36. A sam med, ali še kaj drugega? Imamo tudi drugo vci. Kaj, propolis? Imamo propolis, sveten prah, pa predelamo propolis z medem, propolis s svetom grahom pa medem. Razne, razne. A letos ste imeli kaj akacije?
Za akacijo mi drugače še pas sem vozil, ampak letos me je malo časovno in malo tole pa tale korona pa nekaj smo gradili, tako da ni šlo. Maste naložbe na kmetiji, kak je potem? Ja, zdaj smo delali to lopo, ne. Zdaj za retale lopo, ne smo delali. A za stroje? Za stroje, strojemo lopo, ne. Pa ste dobro opremljeni strojno? Ja, ni, stroji so stari, samo jih drejo pod streho spraviti, ne. Ne sprašujem, če imate še kakve naložbe na kmetiji, mehanizacijo? Ne, vse z lastnim sredstvom, ne gremo nič, ker to danes je to odvoljeno, ne. No, če bi kandidirali na prvi, ne. Kaj pa, koliko pa kažganja na leto, pa so kol pridelali? To je pa letno odvisno. Ja, seveda. A ne, lansko ni bo skor nič, a ne, letos bo pa veliko samo, pa bomo pa delali nekaj na rezervu, nekaj soh, nekaj žganja, ne bomo videli, a pa mu v kis delali, ne vem. Tako. To pride na toček, ko je večerjo, a ne, bo pa brez. A ste imeli toček? Ne, ampak tako v dole bo, v Zagorju, pa tamle sem bral. Tako da, imate v na Gorenjskem glavnem kupce, kje prodajate sokove, žganja, med? V glavnem so te, tudi turizem smo delali. Kako turizem? Ja, turizem, za bohan, za bled, za grad, za jezero, ne tole. Tudi turistične. Tudi prodajalne turistične? Ja, nekaj smo na grad prek Jezerška, nekaj smo prek, na otok prek teh, kaj že so na bledu. Te turistične, pa manjše, manjše agencije, pa kmetijske zadruge, pa tako. Aha, ste tudi prvi. Ja, pa nekaj planinsko društvo. Kateri zadrugi? Radovljica? V Lesah imamo, pa v Križah imamo zadrugi. Pa imamo pa po teh hribah smo tudi imeli. Se pravi, prodaja ni težava za še kmetije? Ja, med vse zdaj je problem, vrato. Zdaj, ko je korona, da? Ja, seveda, zdaj se čisto zastavlja, ne. Ampak trgovine delajo. Ja, delajo samo turizmani. Turizmani, tako. Ja. Se pravi, prodaja medu, pa žganja se vam je ostavila? Še ja, kaj drugega? Ja, precej. Kaj jabočni sok delate? To delamo, ja. Pa še kaj? Hrušk? Hruškov? Ne, samo jabočni sok, da ga imamo pa pol še suh. Žganje imamo pa 18. Zdaj letos, a ste načrtovali kar prodajo tih kitance, ker cena tudi padla, zdaj ste imel kaj že za prodajo, da vam je težo kaj preraslo? Nekaj smo imeli, pa smo, ja, nekaj smo imeli, da ga ćemo pa gledamo, da to pred doma predelamo. A doma predelate? Probamo, ker imamo papirje, da ga nekaj predamo. Aha, imate predelavo doma, za mesnine? Imamo, sem mesar nam predela, potem pa predajamo. Sveže meso prodate? Nekaj svežega, nekaj po salamah. Salamah, aha. Vseh šest? Zdaj letos jih bo preveč, če sta pa ne dva, pa gre skozi. Dva. A ne, skozi, čist različno prije, ne. Neko pa so teličke. To se popije v teličke. Tako imate sem dve, ne. Tako da je popašeno, ne. Ja, to bi delo delano. Kaj krmo? Ko sam? Če dokupujete kaj krmo? Ne. To je res, še regresa niste dobili zdaj, ne, kmeti. Kmeti niste dobili regresa k penzi, ne. Ampak vi nimate kmečke penzi, imate na dnovi. Jaz imam še v samoslužbu hodil, ja. Ja, vi imate. Toliko imam, da sem dobil, ne. Aha. Da ni prav nizka, ampak tam je pa minimalno.